Ko vsakeč sedaj, ko gre mojemu kanalu dejansko dobro in imajo moje zadnji videi dejansko zadovoljive oglede, je ponovno napočil čas za novo epizodo moje definitivno najbolj gledane serije na kanalu, in sicer Jurassic World Alive po 2 mesecih, ali koliko je že minilo. Dolgem času, recimo temu. Kot veste, je že minilo približno 1 leto, odkar je prišel film ven z Stortus Rexom in pa Mutodonom. 1 leto nazaj sem tudi video posnel na Jurassic World Alive, kako so jih noter dodali, celo moja prva epizoda. Danes, pa v bistvu do danes, mi jih je pa uspelo dobiti dovolj dena, da jih odklenemo. Torej, imamo dovolj dena za Stortus Rexa, Mutodona. In to še ni vse, dobil sem tudi Rebirth Spinozaura. Pa zdaj sem videl, da so dodali tudi Gen 2, no tega nažalost ne bo v tem videu. In pa v mestnem času sem dobil še Scorpus Rexa. Zdaj sem mislil načeloma narediti drug video, ampak bomo videli, koliko bo časa danes ostalo. Zdaj pa, da ne dolgo vezimo, je čas, da najprej sprobamo te moje nove dinozaure. V bistvu jih imam že kakšen mesec in jih šparam za ta video. Upam, da bo dejansko dober. No, začeli bomo z Rebirth Spinozaurom. To je v bistvu enak dinozaur kot tisti, ki sta ga v Jurassic World The Game dodali, Spinosaurus Rebirth, ki ima zgled po najnovejših dognanjih, kako naj bi Spinozaur dejansko izgledal, da je bil dejansko bolj vodni dinozaur, kakor kopenski, da je bolj plaval, kako se ne izrazim. Tudi vidite, kakšen ima rep z razliko od ostalih. Ima tudi kar zanimive napade, ampak v teh malo kasneje. Najprej, da ga dejansko naredimo. Že komaj čakam na to. In Rebirth Spinosaur je naš. Level 16. Ne bom ocenil te aplikacije. Torej, njegove sposobnosti. Ta prvi napad, torej ima prednost, priority, se pravi, ščisti te neke stvari dol z njega, kakor so, ne vem, dejansko ne vem, kako jih pomnovati. Sem toliko malo v tej igri, toliko malo igram to igro, da ne vem, kako se imenuje. Ne v angleščini čisto, pa tudi ne slovenska prode čisto. Se pravi, ščisti se, torej nima nekih negativnih efektov na sebi. Se pravi, uniči nasprotniku ščit, se pravi, to je hitrost. Ne, ni, to je moč dodatna, mislim da. Potem drug napad, ta zna biti zanimiv, tale mi je všeč, ta krvavitev, kako bi poslovenil. Torej, target team, to je zanimivo, se pravi, ko je v timu z večjimi dinozauri, vsem poveča hitrost za 25%, za 3 poteze, potem 33% možeš torej za to krvavitev za nasprotnika. Oziroma ne, 33% nasprotnikovega HP-ja, se pravi zdravja, mu lahko dozame s tem. To je dejansko dobro. Potem mu zmanjša hitrost za 25% in pa remova dodge. To je to, se res. Se pravi to, da se izogne drugemu napadu. To je to. Potem ta je njegov najmočnejši napad za 3400 škode. Prav tako sebe popolnoma uzdravi, vseh negativnih efektov, uniči ščit in remova tant. Ne, to je drugo, remove dodge pa remove tant. Se moraš sam kaj naučiti. In njegov četrti napad čisti vse negativne efekte ponovno. Ta se konstantno čist. Mislim, da je ta edin, ki mu naščisti vseh efektov. Uniči nasprotnikov ščit in 2550 napada in Devor Heal 60% damage deal. Se pravi, pozdrav se za 60% škode, ki mu jo zada. To je zanimiv. In njegov drugi efekti, ki jih ima. Se pravi, če nasprotnik, mislim, da je to, zamenja svojo pošast, escape, potem mu zmanjša odpornost za 50% in prepreči zamenjavo za 2 potezi. Tudi ta je kar v redu. Najverjetneje zamenil s kakšnim tu gor. Čeprav zdaj sem tudi, kot vidite, sem to kar dosti posodobil. Fukumimus je dober drugač, od teh, ki jih imam tu. In pa tale, Parasaurolophus lux. Ta je toliko dober. Sploh v timih je ta dober, kot te dva sta. Kar dosti dobra, tako da. In naslednji, Stortus Rexa moram seveda pustiti kot zadnjega, zato je zdaj Mutodon. Ta ima tudi en zelo čuden napad, ki dejansko ne vem, kaj naredi. Tale, vrtinec. No, ampak najprej ga naredimo. Pa pozdrav se pogledati, koliko ima to zdravja. Bom že pol. Tega ima dosti, ta ima 3700. Toliko ne vem, če ima še kakšen od mojih zdravja. Kar dosti. Wow. Kaj tak zmaj? Z kakšne Igre prestolov, oziroma zmajeve hiše. Kaj, če ga klofnemo? Wow, kakšen tak vampir, ali pa taj netopir je, ko ima tako krila. Pa da pogledamo njegove sposobnosti, torej Razor Break je to. Se pravi, isto se pozdravi vseh negativnih efektov, 1000 škode in zmanjša prejeto škodo za 50%. Ne, to je nasprotniku čaka,
Čak, potem to kaj, pomaga nasprotniku ali kako to deluje? Iskreno ne vem. Continuous Impact. Poveča si hitrost za 10%. Drugače ne veste, kaj je hitrost, to je to, da ima prednost pri napadu. Ima 75% šanso, da se izogne prejeti škodi za 67%. To zase, nasprotniku pa ponovno zmanjša škodo za 50%. Se pravi, kaj to pomaga dobesedno nasprotniku ali kaj? Pa napade ga za 2400, to je veliko. In naslednja, Dazing Flight and Run. Dazing. Mislim, da je ta Daze. Ja, kaj je ta Daze? Dejansko ne vem, kaj Daze naredi. Iskreno ne vem. Daze za eno potezo. Ne vem, kaj to naredi dejansko, ne vem. To mislim, da so z njim dodali v igro. Škode za 2800 približno. Kar tudi dosti v redu, velike škode. In pa nasprotniku z nižjim HP. Sam če en nasprotnik je tako vseeno. Target self, se pravi, kaj naredi sebi, 100% šansa, da se izogne 67% direktne škode za 2 potezi in avtomatična zamenjava. A to pa ni v redu, sovražim to avtomatično zamenjavo. In tretja stvar, ponovno, da se čisto pozdravi vseh negativnih efektov, poveča hitrost za 25% za 2 potezi, no to je recimo da v redu. Nasprotniku zmanjša škodo za 50%, zmanjša critical chance, to je dober. Critical chance je drugače. To naredi recimo, če bi nasprotnik jaz napadel s tem napadom, torej 3400 škode bi mu zadal, ampak s critical chance mu pa zadam še nekoliko več. Torej, da povečaš šanso, da dodaš še malo dodatne škode. Critical chance increase, se pravi tudi povečati ga ne more. Critical chance, revenge, čakaj, to je... Ja, to je del tega. Revenge to je v bistvu, ko ti nasprotnik ubije enega tvojega dinozaura in potem ti recimo lahko zamenjaš na tega, ampak potem mora biti takoj naslednji napad, ki ga narediš s tem ogenčkom, kot vidite tu pri tem napadu, kar pa naredi, da je kanček močnejši, se pravi, kaj to z revanšom naredi. Ponovno pozdravi se vseh svojih negativnih efektov, increase hitrost, se pravi poveča hitrost. In drugo, popolnoma nespremenjeno. Jaz ne razumem, zakaj je to revenge. Jaz ne razumem. Isto je, identično. Edina razlika, da ima daljši cooldown. V redu, potem imamo tole. Se pravi, zdaj te njegovi drugi efekti. Zdaj, swap in daze, to je, če jaz zamenjam dinozaura, nasprotniku da daze za 2 potezi. Še kar ne vem, kaj je daze iskreno. A lahko kako zvem, kaj je daze? Je tu? Ne, ok, škoda. Zmanjša prejeto škodo za 50%. Ti radi znižujejo škodo za 50%. Slednja, Brightening Piercing Counter, to je povračilni napad, se pravi, ko mi nasprotnik zada škodo, mu to zada nasprotniku škodo. Zelo uporabni so. To pa naredi, se pravi, 1600 približno škode nasprotniku in niža zdravljenje nasprotniku. Tale pa, če nasprotnik zamenja Hunt on Escape, poveča hitrost za 25%, poveča škodo za 50% za 2 potezi, 4 napadi in 100% šansa, da se ogne 100% škodi direktnega napada. To je pa uporabno, ampak mora pa nasprotnik zamenjati, tako da ja, kakšna je šansa za to? Drugače pa Mutodon prav tako zelo uporaben in bo prišel nekam sem. Sem dejansko ne vem, koga bi zamenjal. In Distorbus Rex. Kaj naredimo še njega? Tam imaš 4000 zdravja. Tam ima neke T-Rex zvoke. Ta je uporaben. Ta ima dobre sposobnosti. Wow. Malo agresije. Torej, da vidimo. Ta je zanimiv. Torej, prvi napad. Ga ščisti vseh negativnih efektov, uniči nasprotniku ščit, remove a taunt, kaj že je to, pa napad za 1000 približno škode. No ja, v redu. A pa mislim, dvakrat zada škodo, se pravi, a je to 2000 škode potem mislim, da? A pa sem dvakrat po 500, nekaj tazga. Ta je dobra. Priority ima. Pozdravi se za 100% damage stat, a to je od prejšnje prejete škode, ali celotno zdravje, kot to je, in pa poveča si ščit, armor, ali kako bi temu rekli, za 25% 4 poteze 8 napadov. Nasprotniku uniči ščit, napad za 1800 točno in zniža zdravljenje za 50% za 2 napada. Destructive Devour Impact. Ta je zanimiv, torej s tem se tudi lahko zdravi. 2 načina zdravljenja. Se pravi, nasprotniku zniža škodo za 50% 2 poteze 4 napade in ima napad za 2700. Zanimivo. In ima Devour Heal, to je torej, ko nekoga napade in se od tega napada zdravi. Prej smo že imeli enega takega. En delež
te škode, ki mu zada, procentualno se potem sebe pozdravi z njim. Torej, v tem primeru 50% zadane škode, se pravi 1350, zdravja bi se mogel ta pozdraviti. In še četrti napad, Distorted Rampage. Jaz tega ne znam brati. Ta je eden tistih zanimivih, ki imajo dve različni varianti, kako se bodo išli. Torej, če ima več kot 1350 zdravja v ninja spodnji ščit, napad za 3600, potem niža ščit za 50%, zniža zdravljenje za 50%, vulnerable. To ne vem točno, kaj naredi spet. Potem pa, če ima manj kot 1350 zdravja, uniči nasprotniku ščit in napade 4500 škode. Koliko ima ta zdravja? Več. To je več, ta ima več napada kot zdravja s tem napadom. Se pravi, naredi 1500 škode, kot sem že povedal. In ima še Devor Heal, se pravi 100% zadane škode. Čeprav razumem, ja, za zadano škodo. Se pravi, za 4500 se bi mogel ta stvar pozdraviti. No, to moram sprobati, ker ne verjamem, če to res tako deluje. Običajno jaz to malo narobe razumem, ampak vseeno, 4500 škode je veliko. In samo dejstvo, da se zdravi, je že kar dost. In še njegove druge sposobnosti, torej povračilni napad, poveča ščit za 15%, ga nekaj pozdravi, se pravi vseh negativnih efektov, poveča hitrost za 30% in napad za 1800. In kaj bo to naredi? Se pravi, to je, če nasprotnik zamenja svojega dinozaura. Torej, kaj naredi sebi? To je, če ima več kot 1350 zdravja, pozdravi sebe vseh negativnih efektov in poveča škodo za 25%. Če pa ima manj kot 1350 zdravja, pa prav tako se pozdravi vseh negativnih efektov, pozdravi se za 100%, kako to deluje, kaj celotno zadano. A to celotna prejšnja zadana škoda ali pa celotno zdravje, ki mu fali, ker če ne je to veliko. Pozdravi se vseh negativnih status efektov, in to je isto. In poveča si škodo za 15%. Tele resistance, torej na kaj odporen smo pozabili prebrati pri prejšnjih dveh. Na stan je odporen, torej na vrtoglavico, ali kaj bi to bilo. To je zelo uporabno. Škoda, ker ni, je neskrvito tudi. Neskrvito, to je dot. Dot se to imenuje v angleščini izgleda. S tem opravim skrvitev. 100%, to, če je stan pa dot 100%, pol je to super. Ostalo je dosti vseeno za moje pojme. Speed decrease, se pravi, da morajo hitrosti znižati, pa affliction, se pravi, da morajo ščita znižati. Ta stvar je zelo dobra. Kaj ima Mutadon tukaj zdaj, ne? Ta je tudi na stan, pa na dot 50%. Kaj pa oni? Halo, ti? Ta je pa na tale skrvitev 100%, pa na stan 75%. Te stvari so zelo uporabne. Veliko bom Fukumimusa in pa Celidozaura zamenil za tema dvema. Kako že to naredim? Takole, ne? Evo, in imamo Distortus Rex v svojem timu in pa še tebe zamenjam s temle. Zdaj, se mi splača sploh kjerega zamenjati za temle? Ja, dobro, mesto tebe, ko bom dal za potrebe tega videa, bom dal Spinozaurusa Riberta gor. Toliko, da lahko sprobam sploh v bitki. Zdaj, Scorpius Rexa bomo verjetno za kdaj drugič pustili zdaj. Nimam ravno časa še z njim ubadati. Zdaj tole. Upam, da tu jih lahko sprobam. Distortus Rex, Mutadon in pa Kesi. Evo, te glavni. In če ne bom zmogel Ovinoloposaurus, ali kaj je to. No tukaj bom jih lahko saj testiral, koliko so kaj močni. Čim začnem. Bom začel s Spinozaurusom. Moram vsaj ga malo biti, ki se ser, če ne ni zanimiv. Torej, s čim? Ta je dot resist. Zdaj tu tudi napiše, na kaj so odporni. Na tale ima prednost, torej, verjetno mi bo zadal škodo. To sem malo pozdravil. Pametna odločitev, kot vidite. Da se tudi lahko Devor Heala. Zdaj se pozdravil vseh efektov. Kakšen čuden napad, je to kar neko do spodi, kakaj ta za nogo prime. Zdaj se bo malo Devor pozdravil. To vidite, ko se procentualno od zadane škode nekaj pozdravi malega. Kaj da dam zdaj? Imam prednost? Nimam prednosti. Ta me lahko ubije, ne? Mutadona malo testiramo. Ali ima ta slučajno na zamenjavo? Ja, ne moram zamenjati. Bom probal, bom razkiral, bom zamenil na Mutadona.
A ja, ne naredi škode. Kaj sem pa jaz potem bral? Ali temu naredi? Zdaj bomo kaj Daze naredi. Upam. A ne, zdaj se bo ta pozdravil, zdaj tudi Daze ne bomo videli, kaj naredi. Dejansko ne vem, boril sem se že proti Daze, sam ne vem, kaj naredi Daze. Mi noben ne pove tega. Ta je hitrejši od njega. Naredimo ga še malo hitrejšega. In... bogi. Daze, kaj Daze naredi? Šta? Ta je mu critical in mi sem tako moško zadal. No, to je pa poročilni napad bil. Tudi te prijel zelo prav. In kaj zdaj naslednjo? Tole. Vidimo, kaj njegov najmočnejši napad naredi. To dejansko zgleda, kaj eno topira, ni. Taka krilca ima. Čak, ta se lahko zdrav, ta se je ki pozdravil. Kaj da naredim? Če ta napad sprobamo. In seveda ta se bo pozdravil, jej. Vse, kar je naredil, je že šlo stran. Swapping. A, ta je ta automatic swap. No, vidite, zakaj to sovražim. Pomem, da pa take, kakor je tal zdajle. A ga lahko ubijem? Ne morem. Mogoče z Devorjem, da se pozdravim nazaj. Ne, tale me bo zdaj tako ubil. Ja. No, to je to od Spinozaura za danes. Mutadon. No, dobra animacija prehoda. In zdaj bomo videli še njegov revanš. Kogo se bo maščeval Spinozaura. Se bo zdaj verjetno tako nasprotnik mrtev. Scorpius Rex. Sam še ta je. Imam možnost zamenjavati. No, dajmo še Scorpius Rexa sprobat. Da vidimo, koliko je ta stvar močna. Zdaj se ta nekaj zmetava. Zdaj bomo videli, koliko dejansko škode to naredi. 400 naredi, pa potem 1000 vse skupaj. Nekako poročilni napad. Dajmo doč čita, mislim, da. Doč, ja. Škoda. No, to je kar dober napad. A tole, kaj se dejansko stestiramo? Tole. V vsakem primeru bo mrtev. Mogoče gremo še kakšno bitko. Gremo. Ne vem. Wow. Prej se fokusiram na to, da govorim, kako da dejansko gledam. Kakšne lepe napade imajo, lepe animacije. In kakšno uporabno nagrado bomo zdaj dobili. Da vidimo. No, dajmo. Meni samo te rdeče zanimajo. Parasaurolophus lux. No, to je uporabno. In omega. Kaj da gremo zdaj? Teh predvijem, da ne morem z njimi. Lahko. Glejte, te nasprotnike. Jaz grem za Scorpius Rexom nad nje. Ne, ti, kje si? Ti. Bogi nasprotnik. Čeprav to ni dejanski nasprotnik, to je AI. Ti? To bi mogel iti po manj kakšno bolj zahtevno. Ne gremo tole. Da še ta napad vidimo. Mislim, da ga še nismo sprobali. To mu da tole krvavitev. A napade ga pa dejansko ne. Zanimiv. To mi preči zamenjavo. Ne bom potreboval, ko bo sam nasprotnik umrl. Se še malo pozdravim. Negativnih efektov. In še dejanskega zdravja. No, pa da vidimo, kakšna bo situacija tu. Kaj ga tudi ubijem. Resno, to je to. Nič težjega. Vse bom Spinozaur premagal. Resno. Še kar ima Devor Hill. Čak, koliko potez je ta Devor Hill? Ne, kje je to? Tu. Devor Hill. V 4 potezah.
Imam pa, ko ga enkrat že aktiviram, še da Warhill 4 poteze. Potem. Zanimivo. No, dajmo to končati. Gremo na kakšno bolj zahtevno bitko. Gremo k navaden pipi. Pa upamo, da dobim v svoj nabor Distorpus Rexa. In zdaj bom čakal. Jej. No, končno akcija. O ja, to, Distorpus Rex, evo, kar takoj. Kaj je nasprotnik? Zdaj pa nekaj čaka. Se me že boji. Kaj z glasbo v zadju se je izklopila, kaj? Tam čeričke še slišim. No to je zdaj dejanski nasprotnik, ta bi mogel biti malo težji. Poudarek nam mogo biti. A taj je Warhill. A bom samo to dal. A mi je časa zmanjkal. Pa dejansko zgrabel. Ajaj. Bošček. Ampak jaz sem imun na to. Ti už pa mrtv. Zakazen. Evo takole. To je tako dober kot tič, ki smo ga v 4. epizodi dobili. Tam je tudi kar dosti tega poročilnega napada. In kaj je da s tabo, no, daj povej, škoda je dvomen, da lahko kakšno resno narediš. Rebirth Raptor, tega pa nimam. Kaj je to spet? Kako mi je časa zmanjkalo? Jaz preveč razmišljam. No, to vsaj malo škode se mi zadopa, me vsaj kaj pozdraviti. A ti je zdaj mrtva, ali kako bo zdaj s tabo? Wow, celo preživel si. Pozab. Wow, celo preživel si. Blondi, ta je dobra. Sem ne proti meni. Wow. To ni njegov najmočnejši pet, ne? Ta četrti, ne? Pa že tak je dosti dober. Ta už mrtv. No, škoda. To bo zabavno je bilo igrati z njim. Celo preživel je. No, naslednje ne bo. Ojoj, to sem jaz skoraj ne preživel. Čakaj, nimam jaz prednosti. Ne, mrtv je, vseeno. To, zmagal sem in kaj je moja nagrada? Wow, vse nekaj uporabno, teta zlati. Če pa tudi za ta video, upam, da ste uživali. V komentarje zapišite, če želite dejansko videti, da posnamem video, kako odklenem Scorpius Rex ali ga samo brez da snemam odklenem. Ker dejansko ne vem, če se mi sploh splača Jurassic World Alive snima. Jurassic World The Game se še mi, kakor tok. Jurassic World Alive pa dejansko ima kar nizke oglede, tako da zapišite v komentar, če dejansko želite to videti. Drugače pa to in se vidimo naslednjič v bližnji prihodnosti.